Nepremičnine objavile razpis za stanovanja za starejše osebe. Ob občinskem prazniku v Šentjurju pripravili čistilno akcijo. Šestega lažjade na Frankolovem se je udeležilo 12 ekip. Cilj celjskih hokejistov v novi sezoni je tretje mesto v državnem prvenstvu. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober dan v informativni oddaji Dogodki dneva. Celjska družba Nepremičnine je objavila razpis za oddajo stanovanj v najem starejšim občanom. Na razpolago je 5 stanovanj, razpis pa bo odprt do 19. oktobra. V družbi Nepremičnine Celja so v zadnjem letu poleg standardnega razpisa za oddajo predvsem neprofitnih stanovanj v najem več pozornosti namenili posameznim specifičnim ciljnim skupinam najemnikov stanovanj. Tako so že podelili stanovanja mladim in mladim družinam, zdaj se osredotočajo na starejše. Starejši so, bom rekel, ciljna populacija, ki, bom rekel, se z leti vedno bolj povečuje. Tudi demografski trendi, bom rekel, grejo v to smer, da je vedno več starejših, ki seveda pač potrebujejo, bom rekel, primerna stanovanja za bivanje. Na razpis se tako lahko prijavijo vsi, ki so stari vsaj 60 let. Pač smo jih posebej točkovali, predvsem tisti upokojenci absolutno imajo, bom rekel, največje število točk. Tako da to, pa seveda tudi dali smo nek podarek žrtvam nasilja, prebivalcem mestne občine Celje, ne? Čeprav nismo izključili, bom rekel, tudi drugih prebivalcev. Predvsem pa smo gledali na to, ne? Da se danes, bom rekel, starejši pa mladi skupaj živijo v, recimo, v lastniških stanovanjih, ne? Pa bi starejši radi šli, bom rekel, za sebe, da dajo mladim nek prostor, ne? In tudi predvsem te starejše, bom rekel, meščane, občane mestne občine Celje vidim kot naše potencialne nove najemnike. S tokratnim razpisom bodo starejšim ponudili 5 stanovanj in s tem preverili stanje na trgu, ki ga bodo kasneje upoštevali pri gradnji novih blokov v Dečkovem naselju. Stanovanja, ponujena na razpisu, so v celoti prenovljena in delno prilagojena bivanju starejših. Stanovanja, ki smo jih namenili za starejše, bom rekel, smo predvsem izhajali iz tega, da imajo stanovanja tuškabine, se pravi, da je lažje dostopen za starejše in pa da je v vseh teh, ker stanovanja se nahajajo v večstanovanjskih hišah oziroma v blokih, da imajo vsa stanovanja, imajo lift do pritličja oziroma do kote terena, se pravi, da tudi če se težko giblje po stopnicah, da izločimo ta element in da, bom rekel, je v tem smislu bolj prijazno starejšim, ne? Ni za to klasično oskrbovano stanovanje, ne? Da ima čisto vse elemente prilagojene gibalno oviranim osebam, pa vendar verjamem, da smo s tem prišli bliže starejšim. Tako imenovana usmerjena stanovanjska politika postaja stalnica razpisov celjskih nepremičnin. Probamo, bom rekel, voditi neko ciljno stanovanjsko politiko, se pravi, da predvsem prepoznavamo tiste ciljne skupine, ki, bom rekel, na nek način izstopajo, ne? Ali so to mladi, ki iščejo svoje prvo stanovanje, ali so to starejši, ki danes živijo, bom rekel, ali skupaj z svojimi potomci, pa imajo stanovanje premajhno, ali pa živijo v velikih hišah, ne? Pa bi radi šli, bom rekel, iz teh hiš ali pa tudi stanovanj, ki so jim prevelika, pa da se ta stanovanja lahko sprostijo za družine, za večlanska gospodinstva in zato, bom rekel, pa smo točno v tem trenutku ponudili stanovanje za starejše. Podrobnosti razpisa si lahko preberete na spletni strani nepremicnine-celje.si ali jih pridobite v času uradnih ur. Po nekaj letih so v Šentjurju, v mesecu, ko občina Šentjur praznuje svoj praznik, znova izpeljali čistilno akcijo. Turistično olepševalno društvo Šentjur je ob pomoči mestne skupnosti Šentjur poskrbelo, da bo vsaj nekaj časa ob različnih poteh manj odpadkov. Eden glavnih ciljev akcije, ki so jo poimenovali Očedimo Šentjur, je bilo identificiranje točk, kjer prihaja do odmetavanja odpadkov, ki jih v okviru rednega čiščenja strani javnih služb ne uspejo sproti odstraniti. Tako da smo pripravljeni na to, da bomo v prihodnje pač poustrili aktivnosti oziroma povečali aktivnosti na teh relacijah, tako da bo skrbeli, da bo Šentjur čist tudi med različnimi akcijami.
katere površine so tiste, ki so najbolj zasmetene. Najbolj problematične točke so tiste točke, kjer se zbira večje število ljudi. Športni park Šentjur, kjer zale stojimo, ne, je ena izmed perečih točk, zaradi tega, ker se v večernih urah tukaj zbirajo posamezniki in potem za sabo ne čistijo, tako da sicer med tednom se zadeve redno vsako jutro čistijo, čez vikend pa seveda smeti ostanejo, ko javnih delavcev ni. Več smeti smo opazili tudi ob trgovskih centrih, ker zgleda, da ljudje ob nakupih pač odvržejo, kar zaužijejo do glavnih cest in pa bregovi, pešnice, predvsem okolici zdravstvenega doma so bili kar zamazani. Tokratne akcije se je udeležilo okoli 20 ljudi, ki bi jim še kakšen par rok prišel prav. Udeležba je mogoče bila malce pod pričakovanji, glede na to, da se akcija že en čas ni odvijala, mogoče tudi med samimi Šentjurčani še ni tukaj prepoznana. Seveda si želimo, da bi bilo aktivnih udeležencev v bodoče več, tako da upam, da bo na spomladanski akciji, ki jo bomo organizirali pred največjo turistično prireditvo Šentjurjevim, več ljudi in potem nekako želimo, da bi predvsem ta pomladanska akcija postala tradicionalna. V Šentjurskem športnem parku in okolici v zadnjem obdobju zaznavajo tudi uničevanje javne lastnine, kar na koncu prizadene skupna sredstva. Neposredno, če bi rekel, na proračun mestne skupnosti, to pač nima vpliva zaradi tega, ker je upravljalec občina. Je pa seveda to javni denar in je neka skupna vreča, tako da dejansko občina s tem ima velike stroške, saj more bistvu vsako mesečno zadeve sanirati, ki se poškodujejo v teh nekih navalih vandalizma. Zdaj s policijsko postajo Šentjur smo skozi v kontaktu, pravijo, da dobijo posamezne storilce, je pa res, da se zadeve ponavljajo. Ne. Zdaj, na kak način zadevo preprečiti, mi bomo poskušali predvsem delati na nekem osveščanju uporabnikov, rečemo, teh prostorov. Hkrati pa mislim, da bo v bodoče potrebno razmisliti o tem, da bi se športni park nekako bodi si varoval v večernih urah ali pa bi se dejansko v bistvu zaprl za ljudi, kar pa po eni strani spet ni priporočljivo, zaradi tega, ker predvsem stadion je v večernih urah poletnih predvsem zelo obiskan in bi bilo zelo težko najti en termin, da bi se zadeve zaklepale. Je pa seveda na posameznikih tisto, da prepoznajo, da tudi če uporabljajo športne površine za kaj druge, kot sam šport, na primer za druženje, da za sabo pospravijo in ne pustijo smeti tako, kot je in pa seveda objekte ne poškodujejo, kajti objekti so last nas vseh in tudi dejansko iz njihovih žepov in predvsem žepov njihovih staršev grejo. Tudi se krijejo stroški za popravilo tega. Na Frankolovem so tudi letos pripravili tekmovanje v kuhanju golaža. Golažijado, ki so jo poimenovali Golaž žur, so letos pripravili že 6. leto zapored. Udeležba je bila dobra, saj je to priljubljeno jed kuhalo kar 12 ekip. Za to zadevo sta kriva naša člana Bogdan Lilija, ki stoji tule poleg mene, in pa v veliki meri tudi Toni Brecl. To sta dva člana, ki hodita po celi Sloveniji okrog k drugim društvom kuhat in sta rekla, zakaj ne bi tudi pri nas organizirali tale golaž žur. In poslušali smo jih in danes smo imeli res dober odziv, kajti tega tekmovanja se je udeležilo 12 ekip. Res so se vsi potrudili, vsi so lepo dekorirali svoje mize in skuhali tudi krasen golaž. Tako da obiskovalci so pa tudi prišli, za kar mislim, da so bili res zadovoljni, ker golaž je bil resnično dober.
Hokejisti EC Celja bodo v novi sezoni tekmovali v državnem prvenstvu in slovenskem pokalu, nastopanje v Alpski ligi pa je trenutno za njih predrago. Vodstvo kluba je cilje v novi sezoni predstavilo na novinarski konferenci. Člansko moštvo bo uvodno tekmo novega državnega prvenstva odigralo v soboto, ko bo v Celju gostoval Zagreb. Od konca prejšnje sezone, v kateri so celjski hokejisti v domačem prvenstvu zasedli četrto mesto, se je marsikaj spremenilo v celjskem klubu. Letos je kar nekaj sprememb, tako v organizacijskem smislu, kot tudi v kadrovski sestavi našega članskega moštva. Kot verjetno veste, smo se že ob koncu lanske sezone oziroma ob naši redni skupščini dogovorili, da v letošnjem letu zaradi tako finančnih razlogov, kot tudi drugih organizacijskih zadev ne bomo sodelovali v mednarodni ligi oziroma v tekmovanju AHL. Lani smo bili v NL ligi, ki so jo na žalost ukinili. Ocenili smo pač, da v tem trenutku so finančne zmogljivosti kluba takšne, da bi seveda sodelovanje v takšnem tekmovanju pomenilo tudi neko ogroženost nadaljevanje dela članskega moštva oziroma samega kluba. Igralski kader bo v novi sezoni precej spremenjen. Nekaj igralcev je odšlo, drugi so prišli. Po tistem, ko se je po sezoni zamenjalo vodstvo hokejskega kluba Celje. Me je bilo kar malo strah, kaj se bo zgodilo s hokejem v Celju. Zato se zahvaljujem Milanu in novi ekipi, da so prevzeli tako, bi rekel, zahtevno nalogo. In v bistvu štartal klub na zdravih temeljih in zato smo se tudi odločili, čeprav bi zdaj težko je novega povedal, Milan, kar si ti prej omenil, neke nove temelje, odločili se za državno prvenstvo, saj si noben v klubu ne želi, da bi ne vem, z nekimi velikimi koraki šli v začetek sezone, pa potem, da bi se zgodil tist neslavno leto 95, kjer smo sred sezone končali, zato ker so bili mogoče apetiti preveliki. Za realno stanje smo se odločili, da letos štartamo z mlajšo ekipo, da se tudi odpovemo nekaterim starejšim igralcem, ki so tujcem, ne Celjanom, ki so nam pomagali v lanski sezoni in pa damo šanso nekaterim našim mlajšim igralcem, ki prihajajo iz mladinske selekcije v člansko in državno prvenstvo je en čas, kjer bojo lahko oni pokazali, ali lahko igrajo v članskem hokeju, ali ne in seveda na kakšnem nivoju in to je šansa za njihovo sezono, imajo pomoč ob nekaj zelo izkušenih igralcih, kot je Žiga, Davor, veseli me tudi mene, povratek Roka Lebra v Celje in ob teh igralcih lahko mlajši napredujejo. Cilj za novo sezono pa je? Glavni cilj, ki se ga bo naš klub lotil v letošnjem letu, je tudi delo z mladimi. Želimo v letu ali dveh izpolniti vse naše selekcije, ki bodo sodelovale na tekmovanjih, od tod črpati igralce za našo člansko moštvo. Začeli bomo delati intenzivno na osnovnih šolah. Popularizacije hokeja smo se odločili, da na vsako tekmo državnega prvenstva povabimo en razred otrok z naših osnovnih šol skupaj z učitelji. Imamo, danes smo začeli tudi zelo zanimivo promocijo hokeja na mednarodnem obrtnem sejmu. Predvsem pa si želim, da bi naši igralci članskega moštva, ki so velik vzor tem mladim igralcem oziroma otrokom, tudi v bistvu za sodelovanjem pri delu strokovnih štabov povečali zanimanje za ta plemeniti šport. Cilji morajo ostati isti kot lansko sezono, torej polfinale. Meni osebno je zelo žal tiste zadnje tekme lani za tretje mesto, ko smo v bistvu eno lepo sezono zaključili, to klaverno v bistvu zgubili ena nič proti Slavi, ker smo se celo sezono mučili z njimi, ampak pač ni šlo v gol. Na koncu bo vedno tisto četrto mesto, bo ostalo, tretjega ni, ampak, kako je rekel Milan, letos mora biti cilj tretje mesto. Upamo v polfinalo, isto kot lani,
da se bo išla kaka tekma, da mogoče zmagamo ali pa da smo vsaj blizu proti tem dvem najboljšim moštvom. Vstop na sobotno tekmo, ko bo v Celju gostoval Zagreb, bo brezplačen. Jutri bo sončno, zjutraj bo ponekod po nižinah megla. V zahodnih krajih bo popoldne postopno več oblačnosti, možna bo kakšna kratkotrajna ploha. Popoldne bo zapihal južni do jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 10 do 16, ob morju 18, najvišje dnevne od 24 do 29 stopinj Celzija. V petek bo na vzhodu večinoma sončno, drugod bo spremenljivo do pretežno oblačno. V zahodnih ter ponekod v srednjih in južnih krajih bo občasno deževalo, ob morju bodo zvečer nevihte. Ponekod bo pihal jugozahodni veter. Dež se bo v noči na soboto razširil nad večji del Slovenije. V soboto bo spremenljivo oblačno, občasno bodo manjše krajevne padavine. Toliko v današnji informativni oddaji. Hvala lepa, ker ste bili v naši družbi. Bodite z nami tudi jutri. Nasvidenje.